Galerija Zgornji trg je razstavni prostor, torej ni muzej, na katere pa lahko poleg likovnega, torej na tej naši razstavi, pa lahko poleg likovnega dela razglednice preberete tudi v velikih delih tudi njihovo hrbtno stran. Prav ta hrbtna stran pravzaprav predstavlja en pogled tudi v življenje v tistem obdobju. Zanimiva pa je tudi iz tako imenovanega poštnega stališča, ne, iz tega dela. Namreč za tiste, ki se nekoliko bolj spoznajo na to ali pa imajo več občutka za to, je seveda ta pisni del, a ne, izjemno zanimiv tudi zaradi poštnih žigov, zaradi znamk, predvsem poštnih žigov. In tako smo se odločili, da k sodelovanju pri tej razstavi povabimo še znanega filatelista, ki je tudi šentjurskega porekla, bom rekla, ker je sorodnik Franja Malgaja, to je gospoda Janka Štamfla. No in pri raziskovanju vseh teh zadev, torej razglednic, smo ugotovili, da je zgodovina pošte v Šentjurju skozi te poštne žige izjemno zanimiva. In ena mala zanimivost je potem porodila tudi idejo, da pridemo do ne samo osebne znamke, ki ste jo verjetno opazili, ko ste dobili naše vabilo, ampak tudi do žiga, priložnostnega žiga, s katerim se danes, na današnji dan, odpošilja vsa pošta na našem poštnem uradu in pa še naslednjih 15 dni bo tudi možno to urediti. To je za filateliste zelo zanimivo. Sama nisem do danes vedela, da je to tako, ampak sem z obiskom pošte danes videla, da je to res. Tista zanimivost, ki pa nas je spodbudila, je pa ena tiskovna napaka, ki se je zgodila nekomu, ko je dal izdelovati ta poštni žig. Namreč v začetku stoletja in še potem kakšnih 10 let se je uporabljal poštni žig, kjer je pisalo Sveti Jurij ob južni železnici. Torej, ena taka napakica, malo smo se potem hecali, da je bil mogoče z kakšnega južnega dela naših krajev, pa je malo po domače zavil pri na železnici ali kaj takega, ne. Skratka, no, to je vzpodbudilo gospoda Šrimfa, ne, oziroma Štamfla, da je pač predlagal, da ta žig naredimo in to smo tudi zares storili. Tistim, ki jih to posebej zanima, dajem tudi obvestilo, vas obveščam, da je še ena razstava v tem času, prav o tej zadevi in sicer na sami naši pošti, tako da če vas zanima, se oglasite še na pošti in boste videli eno zanimivo razstavico o zgodovini pošte. Jaz mislim, da kaj veliko danes govorili ne bomo, zato ker imamo kaj za videti. Mislim pa tudi, da je zelo zanimivo, da se vas je zbralo toliko, bom rekla, starih Šentjurčanov, ne, tako da imate si verjetno tudi kaj zapovedati.